Dobar dan svi skupaj na današnji novinarski konferenciji, ker bomo s kolegom Janjem pojasnili razloge, zakaj smo vložili zahtevo za oba referenduma. To je bila zame najtežja odločitev v tem letu, kar se ukvarjam visoko državno politiko in je bilo na vprašanje, ali spustiti oba referenduma, ki se škodljiva za državo, predvsem pa za državljane, oba zakona, da greste mimo volje državljanov, ali priznati, da sem svojo zavezo, da ne bom spodil referendumu, s to odločitvjo spremenil. In v tem razmišljanju, kaj je bolj pomembno, je predvalo odločitev tisto, kar je bolj pomembno za državljane in državljanke Republike Slovenije, da imajo pravico, da se odločajo o tako pomembnih zakonih na referendumih. Če me vprašate, kaj pomenijo ti razlogi, bom najprej odgovoril, da gre vsaj kar za 13 milijard razlogov. Ko govorimo o slovenskem državnem holdingu, v katerega se prenaša premoženje po ceni 9 milijard, bi rad samo to dodal, da je dr. Pirnat, na katerega se bo predsednik državnega zbora gospod Virant skliceval, tudi za ta zakon povedal, da je neustaven. In njegov citat lahko dobite, lahko ga v celoti preberem, ampak to je ključno. Gre za zadnji krog privatizacije, ki je lahko tudi upravičen, ki ni problematičen, če je javen in transparenten. V tem primeru gre za trgovanje pod mizo, za situacijo, kot je povedala SD, da gre za potencijalno največjo krajo premoženja v Republiki Slovenije. In drugi zakon, zakon o slabi banki, ki govori o 4 milijardah, to je edina številka, ki je tam navedena. In v tem zakonu se je že gospod Pleskovič, ki je bil član delovne skupine, imenovan strani koalicijskega partnerja, izjasnil v svoji izjavi, ki je zapisano v zapisniku, da je analiza ministra za finance slaba, da je nič ne verjame in da je več številk podal novinar oziroma kolumnist enega časopisov Jože P. Damjan. Ko dodamo temu, da je državni svet odločil o referendumih in je odločitev bila državnega sveta, da ne podpre referenduma, bi se obrnil tudi na izjavo gospoda finančnega ministra Šušteršiča, ki je trdil, da z enim sindikatom praktično vse dogovorjeno, z drugim sindikatom pa bo vse dogovorjeno. In ta dogovor v tej vladi gre približno takole. Ministrstvo za notranje zadeve je 26. ugotovilo, da od 3200 zbranih podpisov za referendum, da je neveljavnih 600 podpisov, oziroma celo nekaj več kot 600 podpisov. Zdaj se sprašujem, ali v teh 9 mesecih vlade na te vlade se državljani tudi ne znajo več podpisati, da bi bili veljavni podpisi. Pri tem pa svojo odločitev na ministrstvo notranje zadeve posreduje državnemu zboru šele v ponedeljek 29. in ne sporoči vlagateljem podpisov, ne, da so neveljavni, da jim da možnost, da zberejo še dodatne podpise, če bi to ocenili. Ampak celo del predsednik državnega zbora, ki je v besedah tako velik, ko zagovarja demokracijo, naredi še eno, in to bi rekel kar veliko prevaro, obvesti sindikat, da nima zadost podpisov v torek 30. ob 15:45, kar pomeni, da jih onemogoči, da zbere dodatne potrebne podpise, kajti vložili so lahko samo do 16. ure. To so bili razlogi, kjer poudarjam, da gre za dva slaba zakona, kjer je sodelovne skupine odpeljale za javnost neko delovanje, pri čemer nobenega predloga, ki smo ga dajali, niso upoštevali. In to je tisto, kar smo hoteli popraviti, da rečemo, če se vlada odločila, ne, da ima pravico, da predlaga zakona, ki jih je spet sprejela, ne, z svojo znano naglico, ne zakona greste na preverko tistih, ki so v tej državi vedno odločili v najpomembnejših zadevah za razvoj Republike Slovenije, se pravi državljanke in državljani.
Imeli smo v tem času 20 referendumov, da ne ponavljam, da je pri 14 aktivno sodelovala SDS, ampak ali se daj, ker naenkrat volja državljanov ni več prava in njihova želja in njihova volja, ne da je kaj bi se odločili, ni več za spoštovati, ni več za prašati. In ta naša odločitev gre v tej smeri, da spoštujemo to, kar je bilo rečeno s strani predsednika države, da še enkrat ne pomisli o obeh zakonih in popravijo tisto, kar trdi dr. Prinat, je neustavno v enem zakonu oziroma v drugem zakonu tisto, kar je res strokovno zelo porečno, kajti od strokovne javnosti praktično ni noben potrdil tega zakona kot dobrega zakona. Pričemer takoj povem, ne, da če ta zakon o slabi banki delan za razumno Jankoviča, predlagam vladi, da ga takoj umakne in dajem pooblastilo, da vse, poudarjam vse banke poprašal in dajem izjavo, da lahko dobijo vse podatke o eventualnih kreditih, ki jih ima Zoran Janković. Kaj se dogajalo v torek, je pa zame bila tudi težka odločitev skozi torkovo popovdne. Moram povedati, da se začelo praktično ob 16. uri, ko so me klicali sindikata, da ne nekaj naredimo. Da ne nekaj naredimo, kajti njim so sporočili 15 minut nazaj, da njihovi podpisi niso veljavni v zadostnem številu. Klicali so se tudi drugi, da je sedaj vse ostane na nas in glede na to, da je SD imela dopoldne izjavo, da bi oni šli v referendum, ne, da pa ne morejo zbrati dosti glasov brez poslanki in poslancev Pozitivne Slovenije, je ostala odločitev na nas. Na kar sem posebej ponosen v torek, je enotna volja vseh 27 poslanki in poslancev Pozitivne Slovenije. Brez, da bi kogarkoli klical, so se odločili, da podpišejo zahtevo za oba referenduma. Že potem se vidi, da nismo bili na to pripravljeni, kajti nismo imeli na zalogi originalnih podpisov, kajti referendumi niso v našem programu, da bi jih sprožali, kaj bi hoteli nagajati vladi. Ampak tokrat smo upravljali kot skrajno sredstvo, da preprečimo veliko čudovanje države, ki sega do 13 milijard premoženja. Iskrena zahvala tudi trem poslancem po starosti, gospodu Mehu, in to smatram, da je saj en del SD-ja zran pri tem referendumu, gospodu Vogrinu in gospodu Ambrožiču. Njihov pogum je treba cent in upam, da pritiski, ki sedaj nekateri vodijo, ne bojo prinesli rezultata s tem, da bi se kakšen podpis umaknil. Dokončno odločitev o tem, da gremo v referendum, je padla malo po 23. uri, ko je prišel v Ljubljano še zadnji podpis in smo te podpise tudi uložili. In še stavek ali dva na vprašanje predsednika državnega zbora oziroma njegovo odločitev, ali je skeniran podpis veljaven ali ne. Naše poslanke in poslanci, ko so to slišali, so naslednji dan vsi še enkrat izrazili svojo voljo jasno s tem, da so napisali dopis predsednika državnega zbora, da stojijo za tem, da je njihova volja jasna in da te podpisi veljajo. Enako je podobno s enim od sodb ustavnega sodišča, ki je odločilo v letošnjem letu, da kopija pooblastila odvetniku je veljavna, če s tem izražena volja, jasna volja tistega, ki je dal. Mislim, da se pri nas volja zelo jasno izražena in da sedaj lahko iščejo, ne, mnogo razlogov, zakaj ne bi to sprejeli. Pričemer je pa, in to bo kolega Jani lahko pokazal in povedal, izjemno veliko bilo takih podpisov v dosedanjem delovanju parlamenta, ki so bili vedno sprejeti, sedaj pa nekateri želijo osporavati. Ključna zadeva je, da je ta vlada nelegitimna in da se boji volje državljanov in državljank. To se potem vidi, da vpije na ves glas, da sta referenduma nepotrebna, da delata škodo Republiki Sloveniji, pri čemer ne vem, kaj bi bilo, ne, če bi ta dva referenduma bila sprejeta v tako, oziroma ta dva zakona sprejeta v tako kratkem času, kaj bi se spremenilo, če bi počekali na to, da državljanke in državljani izkažejo svojo voljo.
Imeli bi dober odgovor, če bi se bi bilo to res, da bi državljanke državljani potrdili oba zakona na referendumu, da bi preprosto rekli, imamo polna pooblastila naših državljank in državljanov, da so zakona dobra. Ali pa, če bi bila zavrnjena, bi vedeli, da delajo narobe to, kar trdimo in bi lahko oba zakona v tem letu popravili. Pri tem nikomor nič se ne jemlje, še enkrat trdim, ne, slaba banka je strokovno izjemno slabo dejanje, po oceni dr. Boleta pomeni kar trikrat više stroške, kot če bi se drugače reševalo. V obeh državnih bankah imajo nova vodstva, ki niso obremenjeni z preteklostjo in lahko mirno, še enkrat pravim, v okviru pooblastil, ki jih imajo, rešujejo te slabe terjatve in tudi mirno pokaže, katere so slabe terjatve. Pri Slovenskem državnem holdingu pa dajo na en kup vse premoženje Republike Slovenije. Jaz nisem proti upravljanju, ki bi bilo uglašeno na nivoju in prevzeto odgovornosti, ampak ko se daje premoženje v Slovenski državni holding vseh podjetij, kjer ima država svojo lastnino, je dopustno, da se potem vršijo prodaje netransparentno pod mizo, kot je bilo že v času prve Janševe vlade. Zato smo se odločili, še enkrat poudarjam, poslanke in poslanci samostojno, na kar sem jih hvaležen, take enotnosti je težko najti v tem državnem zboru in zato sem tudi jaz sprejel, da ta moja odločitev, da v času volilne kampanje kasneje, da sem proti referendumu, tokrat zgubi prednost pred tem, kar je pomembno za državljanke in državljane Republike Slovenije. In sem podprl oba referenduma, tudi soglašal s tem in sem vesel, ne, da je kolega Jani v imenu celotne poslanske skupine in treh poslancev, gospoda Meha, gospoda Vogrina, gospoda Ambrožiča, vložil v pravočasno zahtevo za sklic obeh referendumov. Če gospod Virant kaj da na demokracijo, kaj da na voljo državljank in državljanov, potem bo soglašal s tem in razpisal referenduma in dovolil, da se državljani in državljanke odločijo o najpomembnejši zadevi, kot pravi tudi koalicija v tem mandatu, o premoženju te države, o premoženju, ki pripada praktično vsem državljankam in državljanom. Če tega ne bo dovolil, potem pomeni, da spet iščejo ovinke in izgovore, kako ne spoštovati voljo ljudi in spet se bo zgodilo nekaj, kot se je zgodilo po volitvah. Če lahko naredniš pop TV, torej tudi predsednik države je pozval tako vlado kot opozicijo za korak nazaj. Če vas prav razumem, vi ne boste omaknili pobude za referendum. Jaz željo in voljo predsednika države spoštujem, kajti razumel sem tako, ne, da se mu zdi bolj pomembno, da bi stopili skupaj, oblikovali delovno skupino, ki bi poiskala prava zakona. Pomeni, da če oboji umikamo korak nazaj, smo mi to pripravljeni narediti pod pogojem, da imamo zagotovilo, da po uveljaviti tega zakona bosta oba zakona razveljavljena, tako rečem, ne, in ponovno dano demokratično proceduro delovnim skupinam, ki bi strokovno odločilo o tem. Pa vendar ne, brez tega trdnega zagotovila, ne, da zakona ne bo se začela veljati, preden se delovne skupine sestavljene tako iz pozicije kot opozicije ne oglasijo in dosežu soglasja na vseh najpomembnejših točkah, ne, ne bomo tega naredili. Kakšno naj bi to zagotovilo? To je tudi zame vprašanje, ne, kakšno bi zagotovilo, ne, v tej času, ne, ko to vlada, ta vlada in ta koalicija praktično, ne, vse, kar obljubi, ne, se premisli in potem išče razloge, zakaj to ne velja, ne, in dejansko zlorablja besede in javnost, ko trdi, da je nekaj dogovorjeno, potem pa vidimo, da to ni res, imamo prav izjave finančnega ministra, ki so se večkrat pokazale kot tiste, ki niso resnične. Bi bilo zelo problematično to najde, kakšen ne bi bilo to, ampak jaz mislim, da imamo časa do torka in če bi se potrudili, ne, bi tudi oblikovali pravo besedilo, pravo zagotovilo. Vprašanje vprašanje, pravite končno odločitev, je padla malo po 23. uri, poznamo stališče Pozitivne Slovenije, že ko sta bila zakona sprejeta, sta načeloma veliko proti referendumu,
pojavlja se tudi informacija iz vrst koalicije, da so pritisnili strici iz ozadja. Praktično ta koalicija ne zna nič drugega povedati kot isti stavek strici iz ozadja, pa da skrivam neke svoje interese, pozabil sem na teti iz ozadja in podobno. Ne. Tak, ne vem, kdo je na koga pritiskal, ne. Dajte se enkrat preveriti, če te strici zadade, ne, ki tako pritiskal, bi se enkrat mogli izkazati. Vse konc konca se ne da več to skrivati. Ni bilo nobenih stricij z ozadja, 23 ura je bila zato, ker je prišel zadnji podpis, ko so ga šli kolegi iskati v oddaljen kraj. In je prispel v Ljubljano, zato takrat smo videli, da imamo vse podpise zbrane. Zato je padlo odločitev takrat, da se gre. In nobenega drugega pritiska ni bilo. Mene je bilo pa, povem še enkrat, najtežje se za to odločiti, ker ti še enkrat pravim, jaz sem proti referendumu, ampak to, kad gre pa za tako odločitev, kjer dejansko nismo mogli biti tiho. In ne pozabiti to, še enkrat bom rekel, ne, da sindikat, ki je imel za dost podpisov in njihova verodostojnost bi bilo pravočasno lahko preveriti oziroma preverko objaviti javno, da bi lahko zbrali dodatne potrebne podpise, ker so imeli 700 več, kot je bilo potrebno. Ne. Praktično pride do tega, ne, da jim to sporočijo 15 minut pred zaporo ne, in so poklicali, češ, vi ste da še edini, ne, ki lahko to norost ustavite. To so bili elementi, ne, kjer so pripravili do tega, da smo se odločili. Mi smo o teh zakonih in referendumih razpravljali tudi na poslanski skupini kar cel čas in kot vidite, nikjer nismo sodelovali aktivno, da bi spodbujali referendume ne pri sindikatih, ne v državnem svetu, ampak smo čakali, da se to pravi na teh dveh nivojih. Ker je ministar finance trdil, da je dogovoren z enim sindikatom, da drugi, z drugim bo dogovoren naslednji dan in to je bil po mojem eden od ključnih razlogov, zakaj je državni svet tako odločil in ko je prišlo do prevare, trdim do prevare, tisti, ki so dali podpise za referendum, je bilo to še enkrat, še eden od elementov, na podlagi katerega smo se začeli odločati ja ali ne referendum. Ne. In odvijalo se po vse to med 16 uro pa 23 uro. Kako komentirate to, kar je povedal ministr za finance, gospod Šuštaršič, da zdaj praktično ni nobene pametne rešitve več in da bi lahko nekdo prišel kupu Slovenske banke za 1 euro, pa če to skušal rešiti? Predlagamo, da to javno ponudbo pa bomo videli, če se bodo javil. Mogoče sem sam javil. Ne da javno ponudbo za to, ne. Ker on ta komentar ima že večkrat. Po drugi strani pa novi predsednik Nove Ljubljanske banke ne, v svoji izjavi zelo jasno pove, ne, da Nova Ljubljanska banka izpolnjuje vse kriterije. In če se spomnite naših predvolilnih soočenj, jaz še vedno trdim, da ima mnogo možnosti za razvoj Nova Ljubljanska banka brez potrebne dokapitalizacije, ima še deleže v drugi banki, kjer bi lahko prišlo do vzdrževanja in do zagotavljanja tudi vnaprej potrebne ustrezne konsolidirane vrednosti bilančne vsote. Še mene zanima, gospod Virant naj bi danes pravnike povprašal glede teh sken podpisov, neuradno naj bi bilo še jasno, da so se pravniki soglašali, da v bistvu sken podpisi niso v redu. Se boste vi kakorkoli pritožili na to odločitev ali boste ostali pri tem pozivu gospodu Virantu, da spoštuje voljo državljanov? Ta odgovor bi podal Jani, glede sken podpisov, kaj bomo naredili, se bomo odločili potem, ko bomo videli njegovo odločitev. Jaz upam, da ne bo prevladala nespamet gospoda Viranta, ker če se zdaj zgovarja na eminentne pravnike, tiste, ki jih jaz zelo spoštujem, kot sta dr. Pirna, dr. Rude, potem ga pa sprašujem, zakaj ni ustavil sprejem zakona o Slovenskem državnem holdingu, za katerega dr. Pirna, ta isti eminentni pravnik, trdi, da je neustaven. Glede, danes je Virant res pred pomembno odločitvijo. Ne samo zato, ker bo odločal o tem, ali je druga zahteva po referendumu legitimna ali ne, ampak zato, ker se bo v prvi vrsti odločal, ali demokracija v tem državnem zboru sploh še velja. Namreč, pomemben podatek je, da to, kar pravzaprav predsednik državnega zbora mora ugotoviti, je, ali gre za poneverjanje podpise, ali gre za napačno uporabljene deponirane podpise.
To seveda predsednik državnega zbora ni izkoristil to možnost, so pa zato izkoristili to možnost vsi poslanci, za katere se je trdilo, da gre za sken in da pravzaprav predsednik državnega zbora ne ve, ali je izražena želja točno za to, kar so pravzaprav dali svoje podpise in so ga o tem tudi seznanili. Torej ima vso podlago, da se lahko odloči o tem, da je zahteva za sklic referenduma legitimna. Sklicevanje na neko pravno čistunstvo, kaj je prav in kaj ni prav, mu seveda govori tudi uprit to, da v tem istem državnem zboru, kjer zaseda tudi državni svet, vse odločitve sprejema največkrat v 80% izključno za skeniranimi podpisi. In kar je še bolj pomembno, sam osebno sem temu istemu predsedniku državnega zbora ničkolikokrat pisal pismo in zahteve in poslanska vprašanja za skeniranim podpisom. Nikoli do danes ni postavil pod vprašaj točno tega mojega podpisa. Da ne govorimo o vseh ostalih podpisih, ki so v državnem zboru, ki grejo popolnoma enaki poti, ne nazadnje tudi generalni sekretar vlade vedno zakon nikoli ne podpiše, ampak ga vedno pošle v, bom rekel, takšni obliki brez podpisa. Kaj šele vse ostalo z oznakami LR. Tisto, kar je bolj pomembno, pa je, da če se bo odločil, da seveda zavrne zahtevo za sklic po referendumu, je v resnici zavrnil in kršil ustavo in zakon, ki sta nad poslovnikom 113. člena, na katerega se nekateri sklicujejo. Gre za 30 poslancev. To niso nekateri ljudje, ki so na ulici slučajno oddali svoj podpis in je podpis nečitljiv. Gre za ljudi, ki jih vsak dan srečuje na hodnikih in jih vsak dan, vsako minuto lahko pokliče in preveri, ali je njihova želja in namen jasno izražena. Torej, ne gre za nekaj, kar je nepreverljivo. In točno o tem govori Ustavno sodišče, ki je v mesecu juniju na zahtevo odvetnika, ko je Vrhovno sodišče odločilo, da seveda za fotokopijo podpisa pooblastilo ne velja, razsodilo, da velja, ker je možno preveriti. Torej, v tej državi se bomo mogli enkrat končno dogovoriti. Ali spoštujemo zakon in ustavo, ali pa se gremo politikansko pravno čistunstvo, kjer bomo samo iskali vzroke, zakaj nekaj ne moremo. Zakaj ste se vseeno odločili priložiti te sklen podpise? Lahko razložim. Čeprav razumem zaradi dosedanje prakse v državnem zboru. Glejte, stvar je zelo preprosta. Mi nikoli nismo niti tajili, da gre za skenirane podpise. Sam kot vodja poslanske skupine imam vedno en izvod deponiranih podpisov vseh poslancev. Vseh. In to je praksa vseh parlamentarnih skupin in seveda takrat, kadar se dogovorijo na poslanski skupini, da bojo nekaj sprožili in zato so potrebni podpisi, zato da se jasno izrazi namen poslancev in poslank, vodja poslanske skupine to vedno priloži. Ker gre v tem primeru za dve zahtevi, in ker gre seveda za nelogičnost in, bom rekel, neživljenjskost, namreč vi veste, da nikoli v Sloveniji ni moč v istem dnevu imeti vse poslance, raden kadar gre za glasovanje in še takrat iz koalicijskih vrst, ker mora zagotavljati sklepčin za to, da bojo šli vsi zakoni skozi. Je jasno, da so te poslanci in poslanke tudi v tujini. V našem primeru je to bilo nemogoče, ker je Roman Jakič bil v tujini in to službeno. Na poti državnega zbora. In seveda takšnega podpisa na drugi zahtevi ni možno priložiti fizični obliki. Možno je za skenom, vendar da predno vodja poslanske skupine to uporabi, mora preveriti pri vsakem poslancu in poslanki, ali je to njegova volja, da ta podpis res da. Postavil vam bom eno drugo vprašanje. Kaj pa bi bilo, če bi sam rekel, da so to originalni podpisi in ne skeni? Kako bi predsednik državnega zbora lahko ugotovil, da to, če bi dvomil, in pravico bi imel, da bi lahko dvomil, v to, da to niso originalni podpisi? Nič drugače kot tako, da bi vprašal poslance, ali gre res za njihove podpise. Vendar, že vnaprej opozarjam, to bi bila zloraba. Ne? Zaradi tega, ker enostavno vedno pravim, da je treba preveriti. V tem primeru pa je več kot jasno, zakaj smo uporabljali sken. In vedno bomo sken v takem primeru uporabljali, ker sam si ne predstavljam, da bom imel na voljo 100-krat podpisane vse poslance na bianko v predalu samo zato, da bom lahko nekaj vlagal takrat, ko se bom jaz nekaj spomnil. To pač preprosto ne gre. To ni demokratično. In to predsednik državnega zbora zelo dobro ve. In to je parlamentarna praksa, za katero sem na začetku tega mandata opozarjal, da ali se držimo parlamentarne prakse in kje je predpisana.
Morda še eno vprašanje, kaj pa finančne posledice, na katere stvari vlada, kolikor zakona oziroma zakon na referendumu pade? Boste kot opozicija takrat prevzeli odgovornost v luči, da bomo tudi zaradi tega bliže mednarodni finančni pomoči? Absolutno, ampak prej bi rekel, ne, da bi morala vlada prevzeti odgovornost za svoje slabo delovanje v teh 9 mesecih. In vsi tisti, ki razlagajo, da bojo s temi eventualni paci obe zakon na referendum, da bojo zmanjšena konkurenčnost Slovenije, da se bojo zmanjšena možnost novih delovnih mest, bi jaz rekel, dajmo pogledati po 9 mesecih rezultat delovanja te vlade in ugotoviti, koliko novih delovnih mest odprli. Da ne bom še enkrat ponavljal, ne, kaj so nove investicije te vlade v teh 9 mesecih, pa ne bi rad še enkrat sprašal, ne, ali je še kaj poleg 2 cestninskih postaj. Predsednik vlade je rekel, da so naredili mnogo več, ne, jaz ga danes izzivam, ne, kar vzame seznam, naredi dvopiče, ne, pa ne našteje, kaj so naredili, ne, več, da smo dobili nova delovna mesta, da je Slovenija bolj konkurenčna. In ravno to, kar hočem povedati, ta igra, ki se večkrat dogaja, ko nas vabijo v partnerstvo za izhod iz krize, ne, potem rečejo, pač opozicija ni pripravljena, nam zagotavljajo, da bojo naše predloge tudi tiste, ki so dobri, upoštevali. Ne, da ne upoštevajo predlogov opozicije, oni celo ne upoštevajo predlogov strokovne javnosti. In tu bi bilo izjemno dobro pri slabi banki, da bi upoštevali tiste, ki so takrat sodelovali pri prvi sanaciji banke, vejo, za kaj gre, in bi lahko tudi njihov predlog upoštevali, pa ne vem, koga so. In drugič, pri Slovenskem državnem holdingu, ko govorimo o tistem, da je treba centralizirati upravljanje, da se ve, da je odgovornost, da, vendar pa ne premožensko dati na eno mesto, pri čemer pravim grejo prodaje potem posameznih podjetij, ne, brez vednosti javnosti, brez vednosti državnega zbora, tudi dobički oziroma izpleni iz te prodaje, ne, ostaje v holdingu in ne gre v državni integrirani proračun. Tako da ne si kar sami prezamejo za to, kar so slovo pripravljali, ker niso hoteli nobenega poslušati. Celo drugače bom rekel, kakšna kredibilnost je finančnega ministra, ki leto dni nazaj govori, da slaba banka ne, je slaba rešitev, zdaj pravi, da je to dobra rešitev. In teh, bi rekel, nepremišljenih, nedomisljenih predlogov, izjav, ko jih imamo, ko tudi predsednik vlade govori, da je Slovenija pred bankrotom in da se ne bo mogla zadolžiti, kar naenkrat 2 meseca kasneje, ne, pa jemljam kot največji uspeh te vlade zadolžitev, ne, v Ameriki z izdajo obveznic za 2 milijardi 100 milijonov dolarjev. Pri tem je to tista stvar, ki so očitali prejšnji vladi, da je vso zadolžitev porobila, ne, za polnjenje proračuna in socialnih transferjev. Jaz bom vprašal, zakaj pa zdaj rabijo ta denar? Ali kaj drugač? Ali bomo iz tega kaj naredili novega? In ko sem jaz govoril, da je treba delati ta razvojni program, ta New Deal v Sloveniji, ko sem našteval projekte v vrednosti 11 milijard od 3. pomola Luke Koper, druga tira železnice, 3. razvojne osi v Belo krajino in na Koroško hidroelektran, so vprašali, kje pa denar. Pa sem naštel 3 vire, so rekli, da se treba zadolžiti, ali bo se to naredili kot v Ljubljani. Ja, v Ljubljani smo se zadolžili v 6 letih 700 milijonov evrov, ampak imamo novih projektov za 600 milijonov evrov. In to je odgovor, da treba pač znati. In smo pripravljeni prevzeti posledice. Jaz mislim, da tle vlada spet pokazala, da nima zadost znanja. In ne, da nima zadost znanja, boji se volje državljanke in državljanov. Boji se pokazati tisto, kar bi lahko temeljila strokovno, da bi ljudje razumeli, zakaj je to dobro. In če ljudje to zavrnejo, potem je jasno, da nima podpore in potem tudi jasno, ne, da so bili večkrat v tem letu izigrani. Jaz o tem ne vem nič, razen da sem slišal pred pol ure, ne, da nekdo sprašuje od vas, ne, iz te sobe, oziroma prej ste prišli sem, ne, gospod predsednik vlade me ni poklical, tokrat pa mava, vsak, jaz imam njegovo številko, imam mojo številko, ne, pa mislim, da je on na potezi. Ne. Če bo želel na vsak način, sem pripravljen se srečati, pravim v smislu tega, kar je predlagal predsednik države, poiskati rešitev, ki je dobra za državljanke, državljane, in poiskati izhod iz te pozicije, ki se daje. Zelo slabo pa je, če predsednik državnega zbora asistira pri vseh slabih odločitev za to državo, pa spomnite se, ne bomo dopustili nobenih ideoloških razprav.
Ta je bila huda izjava. Ne? Potem smo šli mimo Prakoščakov, pa smo šli mimo Primoran Kasar, pa to ni bilo dost, da so ljudem jemali dostojanstvo. Šli smo še naprej. Tistim, ki niso pravi, a pa ki niso dost njihovi, smo vzeli še penzije. In ko smo mi razlagali ta Zujf, ne, da je slab, da ne more jeti čez noč 400 amandmajev, da ne še enkrat ustaja pa pogledajo, so trdili, ne, da so vse razumeli, pa da je dober. Dva meseca kasneje je predsednik ene od koalicijskih partneric, gospod Erjavec, rekel, da niso vedeli, zakaj glasujejo. In vidite, ne, to je tisto, pred čem nas zdaj stvarimo. Ne. Zdaj, ali ne vejo, o čem govorita ta dva zakona, ali pa zelo dobro vejo in to skrivajo pred javnostjo. In potem niso čisti interesi. In jaz bi samo rad, da so zakoni tako razumljeni, da jih vsi razumemo. Mi smo proti zakonom, to so povedali tudi v parlamentu, tam, kjer treba povedati. Mi smo obstruirali, ne, eno od teh glasovanj. Bili smo v delovnih skupinah, predlagali smo, kaj se ne naredi, svetovali smo, ampak očitno od tega ni nič. In je zelo zanimivo brati zapisnika te delovnih skupin, predvsem tistih, ki so bili imenovani strani koalicijskih partneric. Nekako tako je bilo, ne? Ena od poslank iz Državljanske liste v delovni skupini je rekla, sprejmimo ta zakon, potem bomo pa videli, kako bo šlo. Usedimo se v avto, pa zdaj vseeno ga damo v prvo predstavo ali v zvratno vožnjo, bomo videli, kam bo šlo. Približno tudi to zgleda, kako so zakone pripravljali. In ja še enkrat pravim, ne, ponujali smo in do sedanjega delovanja smo pokazali, da smo pripravljeni pomagati vladi pri dobrih ukrepih. Od začetka, ko je bila vlada imenovana, vse naše predloge, ministrstvo za kulturo, tožilstvo, so že na prvi seji mirno, pak mirno povozili, ne? In tako se tudi naprej nadaljuje. Hvala lepa.